Tomi, kitaro imaš v roki, čisto slučajno. Govori mi, če sodel kitaro. Ja. A dela je fajn. Ja, se jo sliši. Tako, super. Takole, da v bistvu zdaj ti damo tudi priložnost, se itak, kaj boš pa počel drugega kot pev, ne? Valjda te bomo zafehtali tudi za to. Joj, kaj vse se še da. O tem se bova dogovarjala kasneje. Ja. Skratka, katero pesem? Zdaj le me je presenetil s kitaro, bom poskusil zaigrati ledeno, ampak v malo skrajšeni verziji. Tej, ne, jutrenji, a ne? Zaradi mene lahko poješ tudi 2 ure to ledeno, ampak daj. A 2:15. Ja, res. No, tako, tako sam ledeno v eno, ker jaz nem nič ledena, zraven sem odtalila čist. Kole, Slovenija se odtaja, to mi Meglič. Le kaj v tvojih je očel, ta plis, ta led, so tvoje barve srca, prelepe za oba. Ne morem stran od oči, preveč boli. Ne morem stran od srca, bojim se, da bi šla. Potem najkrat se ne najdem in ne najdem besed. Ko te vidim, da greš mimo mene, a ne morem te objeti. In vedno pol mi v glavi razbija in zvija telo. Ko je slika v ogledalu nekaj, kar ne rabim razumeti. In v nama ledenijo solze, pa bi morale zavreti. Woo! Kori pritisne. Zdaj bi rabo pa že heli za odpovedo.